Eni jih obožujejo, drugi jih sovražijo. Eni imajo radi polnjene, drugi imajo radi čisto brez. Eni jih pač pečejo tudi sami doma, drugi pa si jih enostavno kupijo, ko peljejo po avtocesti mimo Trojan. O čem govorimo? Ja, o krofih seveda. Slovenci imamo menda najraje tisto klasično različico te pustne razvade, največkrat posežemo po krofih z marelično marmelado. Krofov doma sploh pri nas ne delamo, zato ker smo jih ne parkrat delali, pol pa nekako vse ostane, ne vem zakaj tako. Tiste dva krofa, ker pa jih pa jaz ponovat kar iz špilov prinesem, ker jih tudi ne pojemo toliko, kukar nam jih vedno pripravijo. V celem letu Jože poje samo kakšne tri krofe. Mi je pa recimo že izziv en cel ta velik krof pojest, to je pa meni že kar orang, mora biti pa že en teden se strada. Največ krofov se pričakovano poje in nakupi in odcvre v pustnem času, a v zadnjih letih postajajo vse bolj priljubljeni tudi čez ostale mesece v letu. Kako sva midva s krofi? Povej mi, a jih ti samo ješ, ali jih sploh ne ješ, ali jih tudi kaj sam narediš, pečeš? Jo, s krofi sva v lepem odnosu, načeloma vsakič, ko se peljem in Trojan, grem tja, se vzamem borovničev krof. Ima pa mladi glasbenik eno prav posebno navado. Ne mara namreč kupljenega polnila oziroma marmelade, ki je v kupljenih krofih. A tako da jih vedno dam na pol, pa pol dam domačo noter, uno dam žličko ven, pač imam ena svoje fore, no, tako da. Ampak ja, imam rad krofe, imam jih vedno cre za pusta, tako da. Na drugem mestu priljubljenosti je čokoladno ali vaniljevo polnilo. Če sem bil otrok, sem še pomagal, pa pol se spomnim, da moraš testo, da ga moraš obrniti, kad daš olje, pa posoliti olje, da se ne pen, pa bla bla bla, ampak zdaj to že nekaj let nisem. Ni časa, če, ne? Ni časa, ja. Dober izgovor, vedno. Ja, sveraj. Obstajajo pa tudi takšni, ki jim krofi enostavno ne dišijo. Kaj pa krofi? A jih ti pečeš recimo ali sam ješ? Ne eno, ne drugo. Ne maram krofov in... Ne, fore, jaz krofi imam jaz zelo tak zanimiv odnos. Res. Ne maraš krofov? Ne, le, če bi bili slani mogoče, ampak tako pa res me bolj slanimi stvarmi kupaš. Jaz imam s krofi, tako zdaj par let sicer že več ne, ampak vsako leto sem rekel, pismo, vsi imajo tako radi krofe, jaz po mojem, ali ne znam to prav jest, ali pač zmer dobim za nič krof, ker meni nikoli ni krof potegnil. Flancat mogoče, uni ta trdi. Ja, brez marmelade okay, pa to. Tako, krof pa ne vem kaj, v glavnem mi ne potegne in sem rekel, ne bom več sploh probal, očitno pač to ni moja hrana. Mnogi menijo, da je peka krofov precej težavna, a če imamo kak dober in enostaven recept, malo volje, časa in ljubezni do pečenja, nam zagotovo lahko uspe. Nov recept, slani krofi. Lahko ga izumiš, ali? S kakšnimi reakcij, mogoče tako malo koktejlu mako. To. Ne? Okay. Seza, no, greva. A greva na slane krofe? Oh. Noro. Manjši krof vsebuje okoli 300 kalorij, nekoliko večji pa med 700 do 800. To je že skoraj polovico dnevnega vnosa kalorij, kot ga priporočajo strokovnjaki. Dejstvo, da je krof zelo mastno in kalorično živilo, se zato ne moremo izogniti. Pa to vendar nikakor ne pomeni, da si ga ne smemo privoščiti. Nutricionisti pravijo takole, če bomo enkrat grešili, še ne bomo škodovali svojemu zdravju.